Čebelarska naprava je v veliko pomoč čebelarjem pri delu z nakladnimi panji. Tale naprava tehta 23 kg in omogoča dvigovanje panjev in drugih delovnih sredstev, a ne do teže 115 kg. Naprava ima čeljusti, s katerimi mi panj stisnemo in ga na to lahko dvigujemo. Prav tako pa na to napravo lahko montiramo vilice, ki jih uporabljamo pri transportiranju panjev iz neke točke A na neko točko B, kjer nas čaka prevozno sredstvo, bodi si prikolica, bodi si kamion. In ravno z to napravo lahko višinsko zelo enostavno premagujemo napore. No, sedaj bom pa pokazal primer, ko imamo panj na paši, matica je v spodnji nakladi, dve nakladi sta že napolnjeni z medom in sedaj, a ne, imamo mlado matico, ni pogojev rojenja, ne, in kako čebelam omogočiti, da še z večjo vnemo, a ne, nadaljuje svoje delo, ne, no, in zato uporabimo preko dodajanje četrte naklade na mesto med prvo in drugo, ne. Pa poglejmo, kako se to streže. Čeljusti damo na razen. Čeljusti damo na razen. Tako. Spustimo nekoliko dol. Stisnemo čeljusti. Tako. Tako. In tako. In preprosto tole z napravo dvignemo tale panj za eno naklado. Primemo. Sedaj bomo tole tale fajn zasukali, obrnemo matično rešetko. Takole. Takole. In tako je, rekel, dodana ena prazna naklada. In čebele bodo takoj začele polniti tole drugo naklado. Med v zgornjih dveh nakladah pa bo zorel do konca. In enostavno naslonimo. Tako. Zadeva je zelo precizna. Spustimo. In to je to. Še enkrat rezime našega dela je, da lahko gremo od panja do panja, dodajamo naklade, lahko jih vozimo, medišne naklade na prikolico, lahko prevažamo cele družine, cele naklade panje v dveh, treh ali štirih nakladah. Skratka, tale stroj nam veliko pomaga, da ne obremenjujemo svojega križa, ne, in ga prišparamo še za stara leta. Prav tako, prav kakšni otroci, ženske in starejši ljudje lahko to z lahkoto uporabljajo, ker je prenos 1:10 in ne predstavlja nekega velikega napora.